Lep glasbeni pozdrav in dobrodošli na portalu igram.si. V tej lekciji vam bomo predstavili temo igranje basov. Pri narodno-zabavni glasbi poznamo dve vrsti basov, in sicer igranje basov polke in igranje basov valčka. Pričeli bomo z igranjem basov za valček. Basi so podobni kot pri igranju polke, razlika je le v tem, da primer, če vzamemo osnovne tri base, ki se nahajajo v drugi vrsti, prvi gumb, če spustimo, pritisnemo drugi gumb, naslednji prst gre v sredino in nato še spodnji. Torej, to so osnovni trije basi. Osnovni basi za valček grejo tako, da pritisnemo spodnji gumb enkrat, sredinski gumb z naslednjim prstom pritisnemo dvakrat in zgornji gumb enkrat. Na kar moramo zelo paziti je to, da se redno izmenjujejo prijemi. Se pravi, če jaz pritisnem spodnji gumb, sredinski dvakrat, nato zgornji gumb, potem vem, da nadaljujem zopet na sredinska dva gumba, iz sredinskih dveh pa grem zopet na spodnjega. Torej, če skozi igramo, se potem zveni nekako takole. Torej, istočasno izmenjujemo. Isto lahko naredimo zameh ven, torej spodnji, sredina, sredina, zgornji, sredina, sredina, spodnji, sredina, sredina, zgornji, sredina, sredina. Takole. Se pravi, tale tehnika za igranje valčka velja tudi pri vseh ostalih durih. Torej, če smo sedaj pri osnovnih treh. Če igramo mi, primer, tale harmonika BS As, če igramo mi za čisti primer v B-duru, imamo torej tele zgornje base, tole bomo še spoznali ob vsaki pesmi posebej, igramo po istem principu, torej spodaj, sredina, sredina, zgoraj, sredina, sredina in za ven isto. Isto velja, če bi igral v As-duru, torej zopet trije prijemi in isto. Spodnji, sredina, sredina, zgornji, sredina, sredina. In to je neka osnova za igranje valčka. Torej, spodnji in zgornji gumb se pritisne enkrat, medtem ko se sredinski gumb vedno pritisne dvakrat. Če pa pridemo zdaj na igranje polke, je pa zadeva ista, vendar je lažja zaradi tega, ker se vsak gumb pritisne le enkrat. Torej, če ponovimo po istem principu, gremo na osnovne tri base. Za razliko od prej, vsakega, zopet sicer izmenično, pritisnemo samo enkrat. Torej, spodnji, sredinski, zgornji, sredinski, spodnji, sredinski, zgornji, sredinski. Zelo moramo paziti na to, da se redno gumbi izmenjujemo. Nikakor ne smemo igrati tako, da pritisnemo primer spodnji, sredinski, zgornji, spodnji. Sredinski gumb se nikakor pri igranju valčka ali polke ne sme preskočiti. Torej, če še enkrat ponovim, pri polki gremo torej vedno po eno. Spodnji, sredinski, zgornji, sredinski. Isto velja pri drugih durih. Zopet, če gremo v B-dur, spodnji, sredinski, zgornji, sredinski. As-dur, spodnji, sredinski, zgornji, sredinski.
Torej, to so bile v tej lekciji te osnove basov, katere se bomo pa seveda učili še ob vsaki posamezni pesmi. Upam, da vam je bila tale lekcija v pomoč in obljubim vam, da se vidimo prav kmalu. Pa en lep glasbeni pozdrav!